Spet je tukaj tisti del leta, ko se nam bojo roke, pa glasovi tresel še bolj kot ponavad. Pa danes sva celo najdla za vzorec snega. Pa še tale nova CX-3 štirikolesnim pohonom. Ja, poleg napisa Skyactiv ima zdaj na tej strani tudi značko AVD in danes bo v bistvu spoznala, če je ta štirikolesni pogon za kaj, ali pa tudi ne, ker po moje tudi ni toliko snega pa tazga terena, da bi to sprobala. Ampak kaj pa sploh kaj novega pri tem Mazdi CX-3? Ja, v bistvu ima čisto nov 1.8 dizelski motor, nove varnostne pa asistenčne sisteme, pa naslon za roka. Tega se pa jaz veselim najbolj. Se lahko rečete, da je kakšnih hudih sprememb ni in to je tudi res, ampak ima malenkost drugačna maska, ohranja polno LED tehnologijo luči in mehlenk, pa še radarski tempomat. Tudi na zadnjem delu ni kakšnih bistvenih sprememb, tele luči so zdaj malo bolj zatemnene, pa v LED tehnologiji pa tudi linija je malo drugačna. In meni so zelo všeč tudi v kombinaciji s to svetlejšo barvo, ki pridejo res do izraza. Pa še ena zelo pomembna stvar, ohranja dve izpušnice vi zadi. Podoletela je na ta čas, da je tale Mazda z najvišjo opremo, se pravi Revolution Top, in ima tudi malo drugačen dizajn platišč, pa dodali so še tele krom letvice na stran, pa čez spredej. V zadnjih dveh letih se je veliko proizvajalcev podal na lov s tole barvo, ki je v bistvu, kako bi rekel, ni bela, ni siva, ampak je lih nekaj vmes. In tudi meni se zelo dopade, sploh pa tej Mazdi res vrhunsko paše. Z lahkota lahko rečem, da je tale Mazda posebna tudi po tem, da med redkimi v svojem segmentu ponuja tudi možnost štirikolesnega pogona. Sicer ni namenjen, da bomo zdaj plezali po kakšnih skalah ali pa šli na off-road, ampak iz kakšne spolske situacije vas pa lahko reši. Pa idealna je tudi za zimske razmere, ne tukaj, danes tukaj, in tudi kaj hujžho. Naj je kar precej zebel, tako da sem se zdaj za trenutek preselila v notranjost in kakor je Primož že prej omenil, je tale Mazda CX-3 res do konca naložena z opremo. Notar najdemo kar precej različnih materialov, od polnega usnja na sedežih, ki je by the way res lepo, pa plastika, pa tudi alkantara, ki se mi zdi res ful hud uložek tukaj v notranjost. Tukaj na sredini, pa tudi tukaj na vratni oblogi jo najdemo. Veliko je tudi teh kromiranih plastičnih delov, ki lepo v bistvu ponesejo notranjost na višjo raven. Najdemo pa tudi tele rdeče okrasne letvice, ko avto še naredijo malo bolj športen. Glavni deli tukaj se niso spremenili. Tale Mazda CX-3 ima še vedno tale head-up display, ki se dvigne gor. Potem analogni števci, pa tudi tale multimedijski sistem ostaje enak. Kakor vidite, je ta tudi opremljen z avtomatskim menjalnikom, ki v bistvu res deluje zelo dobro. Tukaj spredi najdemo pa tudi ogrevan volan, pa ogrevano oba sedeža. Na volanu so tudi prestavni uhli za prestavljanje, pa tale novost, ki je meni najbolj všeč, tukaj je pa sredinski naslon za roko, ki je bil prej zelo težko v bistvu dobavljiv. Pa ko govorimo pri avtomobilih o bogati opremi, definitivno tukaj ne smemo pozabiti še na ozvočenje. Tale Mazda je opremljena z Bose ozvočenjem, ki je res vrhunsko in da avtu še malo bolj premijski občutek. Pa tudi tale voznikov sedež je električno nastavljiv vse smeri, pa še memory paket ima. Glede na to, da je CX-3 ne spada, ima tiste največje terence oziroma SUV-je, ima notri kar velik placa. Moram pa hvali, da je v ovinkih precej bolj kompaktn, kot večje CX-5, kar je logično. Pa podarili smo že prej, da ima veliko teh varnostnih asistenčnih sistemov, še meni se jezik zapleta. Mi je pa najbolj všeč radarski tempomat, ko voznika res razbremeni na avtocestah, pa všeč mi tudi parkirna kamera, ker zadnja šipa je lih malo manj. Tako da vse prav pride. Pa še ena posebnost, zakaj je v bistvu Mazda zvečala prostornino tega motorja? Zato, da s tem dosežejo emisijske standarde in ni potrebno po dodatku AdBlue in s tem je v bistvu tudi avto cenejši, ker ne rab vseh teh komponent. Obema se zdi malenko stišje od prejšnjega, poraba je pa sploh fina, tako da je med 5 in 5,5 litri, če si tak, da ahtaš, pa malo tekmuješ sam sabo glede porabe, čez kamot prideš tam noter. In to je to od naju za danes, mi da sem res uživala s tole Mazdo, čeprav je tukaj snega res skoraj ga ni, ampak mogoče pa v prihodnje. Pri teli CX-3 se zboljša še tisto, kar je bilo treba, mi dva se pa že veselimo nove. Ja, in če še niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu.